Spoštovane, spoštovani, dan soncem obsijan kot nalašč za dogodek, kot je današnji. Lepo vas pozdravljam v objemu Mediterana, oljčnih nasadov, blizu morja in vseh teh oljk, ki smo jih prinesli na oder, bližje, tudi zato, ker pomenijo simbol povezovanja in, če želite, miru. Kajti projekt, zaradi katerega smo se danes zbrali, projekt Drugi tir, ima to vlogo na več področjih. Potem, ko smo bili v marcu priča podpisu pogodbe za izgradnjo drugega tira med Črnim Kalom in Koprom ter zgodovinskim besedam, gradimo drugi tir, gradimo boljšo prihodnost Slovenije, si bomo danes segli v roke o podpisu pogodbe gradnje objektov drugega tira železniške proge na odseku 1 Divača Črni Kal in pričetku del Črni Kal Koper. Tega tako pomembnega, lahko rečemo zgodovinskega dogodka, se danes z nami veseli tudi minister za infrastrukturo, gospod Jernej Vrtovec, ki mu namenjam poseben pozdrav. Z nami je glavna trgovska svetovalka Asuman Kilić Tirkeš. Lepo pozdravljeni. Gospod Pavle Hevka, generalni direktor družbe 2TDK. Poseben pozdrav tudi vam. Seveda lepo pozdravljam vse turške goste in vse ostale, ki ste danes z nami. Vsem vam izrekam toplo dobrodošlico. Leto železnic je letos, leto 2021. Torej čas primeren, da počastimo zgodovino železnice in njenega tehnološkega napredka, pa tudi zgodovino vse bolj povezane Evrope po zaslugi železniških povezav. In kamenček v obeleževanje evropskega leta železnic z dogodkom, kot je današnji, postavljamo tudi mi. Železnico izginjajo razdalje. Železnica pospešuje materialne interese, krepi in razširja kulturo. To so besede, izrečene še pred časom Franca Jožefa, ko so začeli z gradnjo prvega železniškega omrežja čez slovensko zemlje, ki je povezalo glavno mesto Habsburške monarhije Dunaj s takrat avstrijskim oknom v svet Trstom. Tudi pesmi so nastajale o prvi vožnji železnice skozi slovensko ozemlje. Kakšen urisk se širi iz daline? Kaj pomeni visoko leteči dim in hlap? Ja, spoštovane in spoštovani, tako je bilo daljnega leta 1846. Danes, v evropskem letu železnic, pa pesem nosimo v srcu. Saj smo priča najpomembnejšemu projektu na železniški infrastrukturi po izgradnji južne železnice. Projektu, ki je pomemben za danes in jutri. Projektu, ki bo omogočal boljšo prihodnost in dolgoročni razvoj za vso Slovenijo. Potem, ko je pogodba za gradnjo drugega tira med Črnim Kalom in Koprom že podpisana, spomnimo se lahko dogodka v Lipici in danes začenjamo z deli, bomo z današnjim podpisom pogodbe dali zeleno luč še odseku Divača Črni Kal. In zato dovolite, da k pozdravnemu nagovoru, pozdravni besedi, najprej povabim direktorja, kolektorja CPG DOO, gospoda Kristjana Mugrlija. Prosim lepo. Spoštovani minister za infrastrukturo, gospod Jernej Vrtovec, spoštovana gospa Asum Kilić Tirkeš, spoštovani naročnik, gospod Pavle Hevka, generalni direktor družbe 2TDK, spoštovani partneri iz Turčije, Bašar Arioglu, predsednik upravnega odbora podjetja Japi Markezi, gospod Aslan Uzun, izvršni direktor podjetja Japi Markezi, gospod Ahmed Duren, generalni koordinator za poslovni razvoj podjetja Ozaltin. Cenjeni gostje, lepo pozdravljeni. Danes je za nas pomemben dan. Dan, ko bomo zagnali stroje in zgradnjo drugega tira tudi uradno pričeli. O tem, kako pomemben vpliv ima drugi tir na Slovenijo, je bilo v zadnjih 20 letih povedano že ogromno.
Tudi izbira današnjih gostov na čelu z ministrom kaže, kako pomemben dan za prihodnost Slovenije je danes. Ob tem lahko le znova dodam, da smo v kolektivu CPG ponosni, da bomo del trenutno največjega in najzahtevnejšega infrastrukturnega projekta pri nas. Izvedba projekta pa ni pomembna le za nas. Vplive je že čutiti pri celotni slovenski gradbeni operativi, ki ob tako obsežnem projektu ne bo pridobila le znanja in kakovostnih izkušenj, ter referenc za nadaljne projekte, poleg bo tudi vpliv na celotno slovensko gospodarstvo. Saj bo to bistveno pripomoglo k izhodu tega iz krize po pandemiji. Pozabiti ne smemo na naše edino pristanišče, Luko Koper, ki ob tej pridobitvi lahko še poveča svojo konkurenčno prednost. Vsekakor pa ne smemo zanemariti dejstva, da je to edinstvena priložnost, kjer lahko bodočim generacijam gradbincev dokažemo, da je gradbeništvo panoga vredna občudovanja. Kolektor CPG bo kot vodilni partner v konzorciju vključil številna domača podjetja. Kot podizvajalci bojo vključene slovenske družbe, dobavitelji, podjetja iz lokalne in regionalne ravni. Vključene bodo slovenske strokovne inštitucije, kot je Fakulteta za gradbeništvo, preostali inštituti, nadzorniki, skratka vsi strokovnjaki, ki se želijo na projektu sodelovati. S podpisom pogodbe za izvedbo glavnih gradbenih del na odseku Divača-Črnikav potrjujemo namero, da bomo v sodelovanju s turškimi partnerji delo opravljali strokovno, kvalitetno in natančno. Hkrati pa dokazali, da smo lahko zanesljiv partner pri največjih gradbenih projektih, na slovenskem trgu in tudi širše. Da zaključim, stroji so pripravljeni, ekipe čakajo, sedaj pa nam samo dovolite, da pokažemo, kaj znamo in zmoremo. Hvala. Hvala lepa, gospod Kristjan Mugerli. Konzorci pri izvedbi drugega tira poleg kolektorja CPG sestavljata še dve turški podjetji, kot smo slišali, Jap Merkezi in Azeltin, ki bosta z izkušnjami in znanjem pripomogli, da bomo hitreje prišli do cilja, seveda z roko v roki. Iz podjetja Jap Merkezi je danes z nami predsednik upravnega odbora podjetja gospod Mustafa Bašar Arolu, ki ga vabim k besedi. Prosim lepo. Dobar dan. Your Excellency Minister Vrtovec, General Director Hevka, dear Commercial Counselor of Turkey, Ms. Kılıç, dear guests and colleagues, I feel very privileged and lucky today to be making a speech to you because today is the realization of a dream for me. I was appointed Honorary Consul General of Slovenia in 2003, and I am a proud representative of Slovenia in Istanbul since 18 years. Before me, my father was Honorary Consul, and my relationship and knowledge of Slovenia goes back several years before 2003. Concurrently with my duties as Honorary Consul, I was elected 6 times and was the chairman of the Turkish-Slovene Business Council for 12 years. Due to these social duties, I had a chance to visit this beautiful country countless times for many official and unofficial occasions. Therefore, I know how important Port of Koper is for your economy, and I know how much the Durugitir will help the port to grow and serve not only Slovenia, but also many countries that export or import through this strategic gateway. I have been following this project for more than 10 years, and finally our team won. I always wanted to have a project in Slovenia, and I wanted to serve Slovenia in this way too. So this is why today is a realization of a dream for me. At this point, I would like to say that I am thankful to 2TDK and the government of Slovenia for giving my company a chance to take part in this historical project. Our company, Yapı Merkezi, has worked in many countries like Qatar, United Arab Emirates, and Saudi Arabia in the Middle East, Algeria and Morocco in North Africa, and also sub-Saharan countries like Senegal, Ethiopia, and Tanzania. Our company in every country and every project
has always been a respectful company. Wherever we are working, we respect local customs, local people, local conditions. We take care not to hurt the environment, and we always make sure that we leave a good project behind us. We also never leave a project unfinished. These are the guiding principles of our founder, who is also my father. In this very important project, we are very pleased to be working together with Kolektor, SPG, probably the best contractor company in Slovenia, who has similar ideals and goals like we do. We are also very pleased to be together with Özaltın, one of the best Turkish contractors with whom we have been cooperating since many years. Together with our partners, we promise our employer, Dua TDK, and the people of Slovenia that we will deliver a very successful project with high quality and without any delays. And I hope we can move this partnership to other countries in the region and in the world. Thank you very much. Najlepša hvala za te besede. Spoštovane, spoštovani, danes ne bomo preštevali vseh mostov, viaduktov, predorov, računali nadmorske višine, kljub temu, da se tako kot izvajalci zavedamo zahtevnosti in odgovornosti del. Danes skupaj gledamo v prihodnost in v leto 2026, ko bo proga drugega tira operativna. Veselimo se dejstva, da je nastopil velik preobrat za vlaganje v železniško infrastrukturo, za gradnjo železnic in hitrih vlakov. V letošnjem letu postavljamo ključne mejnike po več kot 20-letnih pripravah. Začenjamo z enim najpomembnejših gospodarskih projektov tudi na evropski ravni. Pred nami je eden najzahtevnejših slovenskih infrastrukturnih projektov. To pomeni veliko čast, obenem pa to pomeni veliko odgovornost, pravi minister za infrastrukturo, gospod Jernej Vrtovec, ki ga vabim k slavnostni besedi. Spoštovani zbrani, spoštovani generalni direktor družbe 2TDK, gospod Hevka, spoštovani direktor družbe Kolektor CPG, gospod Mugrli in tudi spoštovani predstavniki turških podjetij, Jape Markezi in Olzelten, cenjene gospe in gospodje in tudi spoštovane novinarke in novinari, ki spremljate današnji dogodek in ne nazadnje tudi pod vašim budnim očesom, je gradnja in bo gradnja tega drugega tira. Končno bi lahko rekli, po vseh teh letih čakanja. Gospe in gospodje, jaz sem bil star 10 let, ko je državni zbor sprejel nacionalni program razvoja slovenske železniške infrastrukture, v katerem smo se zavezali, da bomo zgradili drugi tir med Koprom in Divačo. In leta smo čakali prav na ta dogodek. Čakala je Slovenija, čakala je Evropa, čakale so naše zaledne države, ki imajo Luko Koper za strateško in pomembno luko. In čakale so tudi državljanke in državljani, logistika, gospodarstvo. In končno danes začenjamo, gospe in gospodje, z gradnjo drugega tira, simbolno začenjamo z gradnjo drugega tira in tudi s tem ključnim odsekom. Vsa tri podjetja, Kolektor, Jape Markezi in Özaltın, ki so dala najugodnejšo ponudbo, bodo torej sodelovala pri izvedbi teh najzahtevnejših del na tem odseku in so zavezana, da bo celoten prvi odsek zgradil v 40 mesecih od uvedbe v delo. Po dolgih letih takšnih in tudi drugačnih zavlačevanj in prerekanj, zasledovan tudi parcialnih interesov, vseh pravnih zapletov, tudi političnih, smo danes torej končno na točki,
po kateri ni več vrnitve. Kocka je padla, je pred več kot 2000 leti dejal slavni rimski politik in vojskovodja Julij Cezar, ko je svojo vojsko prečkal reko Rubikon. In danes je nepovratno padla kocka pri oziroma za gradnjo drugega tira. Kocka je padla, drugi tir se danes naprej gradi. Slovenska logistika si v tej neusmiljeni globalni gospodarski tekmi, ki, če se izrazim v športnem žargonu, večkrat poteka na premočenem in težkem igrišču, slovenska logistika se v tej tekmi ne sme več privoščiti poraza. Ta bi namreč imel res daljnosežne negativne posledice za celotno slovensko gospodarstvo. Dovolj je bilo tudi avtogolov in sedaj je res čas za zadetke v nasprotnikovi mreži. Z današnjim dnem smo torej na tej tekmi izenačili. Verjamem, da bomo čez 10 let v veliki prednosti. Ne smemo si privoščiti v tekmi, tej logistični tekmi, takšnega zaostanka, kot smo bili priča do sedaj. Če je bila pot do podpisa pogodbe in začetka gradbenih del trnova in oska, polna tudi nepreglednih ovinkov ter takšnih in drugačnih preprek, smo danes torej pred novim izzivom. Drugi tir se začenja graditi. Je pa izziv, da drugi tir zgradimo v roku, transparentno, iznotraj finančne konstrukcije. Danes ponovno jasno podarjam, dokler bo ta vlada, dokler bom na položaju ministra za infrastrukturo, ne bomo dopustili, da bi prišlo do kakršnihkoli preplačil. Drugi tir ne bo T6. Vsak evro bo torej porabljen transparentno in odgovorno in od tega ta vlada ne bo odstopila. Verjamem, da imamo dovolj znanja, izkušenj in tudi poguma, da bomo predvideni rok tudi dosegli, da bomo torej v roku izvedli vsa zahtevana dela na prvem odseku med Divačo in Črnim Kalom, ter tudi seveda na drugim odsekom od Črnega Kala pa do Kopra. V nobenem primeru si v tej logistični tekmi, v nobenem primeru si ne smemo privoščiti, da projekt ne bi bil končan do konca leta 2025 in predan v uporabo v letu 2026. Epidemija koronavirusa je z nemotenim delovanjem prevoza potnikov in blaga pokazala pomembnost dobro razvitega prometnega in logističnega sektorja za celotno gospodarstvo. In letošnje leto, ki ga je tudi Evropska unija razglasila za Evropsko leto železnic, je priložnost za še odločnejše korake, da bo slovenska železnica tudi v praksi postala hrbtenica prevoza potnikov in tovora. In ne samo na papirju. Železniški promet mora odigrati ključno vlogo tudi pri razogličenju prometa. Pred dnevi naj povem, da je vlada sprejela načrt za okrevanje in odpornost in ga tudi posredovala Evropski komisiji. In znotraj tega načrta je kar 280 milijonov evrov nepovratnih sredstev namenjeno za razvoj slovenske železniške infrastrukture. Če k temu dodamo še 509 milijonov evrov, ki jih v proračunu za letošnje leto namenjamo za železnice, potem, spoštovane gospe in gospodje, se nam resnično ni bati za prihodnost slovenske železniške infrastrukture. Ministrstvo za infrastrukturo in vlada se torej zavedata pomembnosti dobro razvite železniške infrastrukture za učinkovit, varen in nemoten prevoz potnikov in logistiko tovornega prometa. Logistika in Luka Koper. Spoštovani gospod direktor Luke Koper, vsi ostali zbrani, Luka Koper ni strateška luka samo za Republiko Slovenijo, ampak je strateška luka tudi za naše partnerje, naše zaledne države. In z drugim tirom bo ta naša Luka Koper postala še večjega strateškega pomena. V maju mesecu gremo na Češko, skupaj z ekipo
gremo v Avstrijo, v naše pomembne zaledne države, ki so naši partneri, ne naši nasprotniki. Naši partneri pri razvoju slovenske logistike. In od nas samih je odvisno, ali bomo to slovensko logistiko gradili, ali nas bojo pa naše zaledne države zaobšle in prišle do pač drugih potentakem pomembnih jadranskih pristanišč. Čudo ne, ta vlada temu pravi ne in podpira vsa prizadevanja za razvoj slovenske logistike in za razvoj tudi tukaj te dodane vrednosti, ki jo slovenska logistika ima na celotno slovensko gospodarstvo. Tukaj so tudi nova delovna mesta. Zaradi tega imamo tudi v uvidu logistične centre, razvoj logističnih centrov, kot so na primer priložnosti v Sežani, ker imamo tudi tujega investitorja in skupnimi močmi si prizadevamo, da pridemo do velikega logističnega centra. Imamo priložnosti okrog Ljubljane. Maribor in letališče Maribor se lahko razvije v velik kargo logistični center, veliko lahko zaledno skladišče Luke Koper. In enako velja za Beltince, ker ima Luka Koper svoje koncesijsko območje že 14 let in sedaj, gospod direktor, lahko temu priča, tudi te projekte premikamo naprej. Luka Koper skladišči po vsej verjetnosti več materijala, ki ga je pripeljan ga Luko Koper skladiščenega v zalednih skladiščih izven Republike Slovenije. Jaz se sprašujem, da imamo priložnost tukaj, v Sloveniji, v omenjenih krajih, ki sem jih pravkar omenil, in razvijamo lahko na ta način sodobno infrastrukturo. Spoštovani, menim torej, da smo prišli do točke, ko je slehernemu prebivalcu te naše dežele sedaj res končno jasno, da drugi tir potrebujemo. Da povečamo torej zmogljivost zdajšnjih 90 vlakov na dan in 14 milijonov ton na leto na 231 vlakov na dan in 43,4 milijonov ton na leto. Da na tem torej ozkem grlu slovenskega in vseevropskega jedrnega omrežja zmanjšamo potovalni čas med Divačo in Koprom za najmanj 30 minut. Potovalno razdaljo pa iz 45 km na 27,1 km. Torej, dobro povezana in delujoča prometna infrastruktura je izjemnega pomena za slovensko gospodarstvo. Zato moramo celotno slovensko mrežo krepiti v njega vlagati, da bo v prihodnosti odpornejše na krize. Ob tej priložnosti bi se iskreno zahvalil vsem mojim predhodnikom, ki so opravili funkcijo ministrice za infrastrukturo. Hvala za vaše delo in trud, da ta projekt sedaj na tej točki. Zahvalil bi se tudi družbi 2TDK, ter vsem, ki ste na različne načine prispevali k temu, da danes končno začenjamo. Kocka torej danes padla in začenjamo enega izmed največjih infrastrukturnih projektov v Sloveniji. Izvajalcem prosim vas, da to delate z roko v roki, da je čim manj dodatnih, bom rekel, del, aneksov. Poudaril sem že, da bo vlada kot skupščina tista, ki bo to pregledovala in da spoštovanjem tudi do podizvajalcev, da so podizvajalci tudi potem vsi poplačani, spoštovani, da ne bo prihajalo v nadaljevanju do določenih nepotrebnih težav. Ampak verjamem, da bodo izvajalci vse rečeno spoštovali in da bo drugi tir bil tudi z tega vidika zgrajen. Srečno Slovenija, srečno drugi tir in vse dobro vsem delavcem in gradbincem na tej trasi. To
da je kocka padla, se seveda skupaj z ministrom veselimo mi vsi. Hvala, minister, za te besede. Hvala vam, spoštovane gospe in gospodje, ki verjamem, da boste z aplavzom pospremili podpis pogodbe za gradnjo odseka med Divačo in Črnim Kalom. Pred tem svenčanim dogodkom smo čisto zares, zato na oder vabim direktorja družbe 2TDK in direktorja kolektorja CPG-ja, gospod Pavle Hevka, gospod Kristjan Mugrli. Prosim lepo. Prosim, izvolite. Še en podpis in potem bomo lahko to svečano dejanje, ta zgodovinski trenutek pospremili tudi mi na pot z enim bučnim aplavzom. Hvala lepa, zdaj pa lahko zaploskamo, spoštovano občinstvo. Črnilo je ostalo na papirju, nekoliko drugačen stisk roke, pač stisk, ki smo ga v tem času epidemije že vajeni. Iskrene čestitke in vse dobro, zdaj pa seveda spominska fotografija. Prosim gospoda, da stopita pred tale pult na oder, pa vabim še gospoda ministra, torej gospod Jernej Vrtovec, prosim, če se pridružite, gospa Kilič Tirkeš, gospod Bašar Arolu, gospod Aslan Uzun, gospod Ahmed Džuren in gospod Timon Avsec. Prosim lepo, če pridete na oder, kot rečeno, spominska fotografija, zato da se še nekoliko ustavimo pri besedah, ki jih izrekamo dan za dnem, gradimo drugi tir, gradimo boljšo prihodnost Slovenije, kot smo slišali ministra, danes je padla kocka. Torej, prosim lepo za postavitev, da bo fotografija čim lepša in trajen spomin seveda na današnji pomemben zgodovinski dogodek. Hvala lepa, gospodje, hvala lepa. Kot rečeno, spominska fotografija za dan, kot je današnji. Hvala lepa in prosim, izvolite, kajti zdaj vas vabim k simboličnemu dejanju, torej ob začetku gradnje drugega tira. Zdaj se bo zgodilo pomembno dejanje na tako imenovanem gradbišču. Naznanjamo namreč začetek del Črni Kal Koper. Hostesi, vas bodo pospremili gospod Pavle Hevka, prosim lepo, gospod minister Jernej Vrtovec, gospod Kristjan Mugrli, gospod Bašar Arolu, gospod Aslan Uzun in gospod Ahmed Džuren. Prosim lepo, kot rečeno, čelade, zastavice, upoštevanje vseh varnostnih ukrepov, zato pred pomembno dejanje, torej gospodje pa že grejo na gradbišče, gradbena mehanizacija je pripravljena, da po podpisu pogodbe in seveda na znak odgovornih začnemo z deli bagra, tovornjaka in seveda v prvi vrsti človek, odgovoren za razvoj in napredek, tokrat na železniški infrastrukturi. Gospe in gospodje, naredimo prvi korak. Pred nami je začetek del na drugem tiru, odseku Črni Kal Koper. Gospodje so pripravljeni, mi pa lahko začnemo na znak 3, 2, 1, zdaj!
stroji so zabrneli, pred nami je gradnja zahtevnega projekta, kar pomeni tudi veliko odgovornost vseh graditeljev. Zato bomo še enkrat rekli srečno, srečno vsem, ki ste tako ali drugače vpeti v ta projekt. Srečno, drugi tir! Thank you.
Zdaj pa, kot rečeno, nadaljujemo z novinarsko konferenco, kratko novinarsko konferenco. Gospodje že čakajo, torej generalni direktor 2TDK, gospod Pavle Hevka, bo odgovarjal na vaše vprašanja. Kristjan Mugerli, direktor podjetja, kolektor CPG in predsednik upravnega odbora podjetja JAP Merkezi, gospod Bašar Arolu. Prosim, če ga nagovarjate v angleškem jeziku, sicer pa, spoštovani novinari, kar z vprašanji in besedo na dan. Torej, če imate kakšno vprašanje, kar vprašate, gospodje so pravzaprav v bistvu že zaobjeli v nagovorih, pa vendar predvidevamo, da je še kakšno vprašanje, na katerega bi radi odgovor. Torej, prosim, če vprašanja kar zastavite. Izvolite. Za gospoda Hevko, zdaj je nekako znana točka številka investicijskega programa, glavne pogodbe so podpisane. Kako ocenjujete pod črto? Ogromno dela je bilo pač opravljenega. Kako pod črto ocenjujete vso to dogajanje, kar se zgodi? Mikrofoni so vključeni, lahko, ja, morali bi delati, prosim, izvolite. Prehajamo iz besed k dejanjem. Kot veste, pogodbena vrednost za odsek 1 je 403 milijone, za drugi odsek 224 dobrih milijonov. Pripravljamo še razpis za tretji sklop, gre za tirne naprave in elektrostrojne naprave. To je v teku in bo v začetku junija objavljen razpis. Težja, večja od milijarde evrov. Kako gledate zdaj na ta znesek, ki se je počrto izrisal? Kot že veste, smo investicijski program zmanjšali za 200 milijonov, slabih 200 milijonov. Še so rezerve, spravi dobrih 30 milijonov je rezerv. In znotraj že podpisanih pogodb je 10% nepredvidenih del, pa za kraški, se pa ta prvi sklop, je dobrih 30 milijonov za kraške pojave. Imamo še kakšno vprašanje, prosim. Potrebnih v 14 napadnih mestih, se to točno ve ali približno? Ja, predvideno je, da se na obeh pogodbah razvije 14 napadnih mest. Recimo za primarni ta izkop pomeni po 50, ker so pač dvoizmensko delo oziroma troizmensko delo, pomeni okrog 50 na napadno mesto, torej lahko sami izračunamo nekje 600 predorskih delavcev se potrebuje za to prvo fazo, potem se pa, da pa še finalizacija zadej je še približno 400 do 500 ljudi za zadej. Tako da okrog 1000 ljudi računamo, da bo potrebno, verjetno ne vse danes in takoj, ne, vendar v roku par mesecev se bo ta fronta dejansko razvila cela, odprla vsa napadna mesta in takrat bo dejansko to številka delavcev, ki se bo stalno gibala naslednji dve leti tukaj ali pa tri. Tako. No, nekako smo že večkrat povedali, da si želimo čim več domačih lokalnih, torej slovenskih izvajalcev, podizvajalcev, dobaviteljev vključiti. Mi računamo, da kar se delovne sile tiče, da bo nekje razmerje 50-50, torej cirka polovica domačih, polovicah pa jih prihaja iz Turčije. Glede roka izvedbe. Roki so zelo naknadni, rekli tukaj po domače. Kako je s temi maske pač partnerje, ki imajo veliko izkušenj za gradnjo tunelov, kako sami ocenjujete to, ta pač terminsko izvedbo? Ja, tukaj je bilo zelo ogromno dela v fazi priprave ponudbe pri dejansko izračunu kritične poti, ki je ključna za določanje pogodbenih rokov. Naročnik je seveda zelo optimistično to nastavil. Mi smo nekako iz vseh študij naših ugotovili, da so morali biti poprečni napredki na posameznem mestu nekje do 4 metre dnevno, kar je zelo zahtevno, vendar verjamemo, da z izkušenimi partnerji, kot so Zaltin pa JAP Merkezi, to konzorcij to zmore sigurno. Znanje tudi v zvezi s tem? No, po novi avstrijski tunelski metodi so bili dejansko v zadnjih 20 letih vsi predori v Sloveniji narejeni, tako da metodo izkopnih del oziroma primarne podgradnje zelo dobro poznamo. Ta trenutek smo začeli z deli na predoru PK v Mariboru, naše podjetje. Mislim, da smo 50 metrov
že v globino. Tako da to je pač klasična metoda, bila je predpisana strani naročnika. Po tej metodi se dejansko danes velika večina tunela tudi izvaja. Oprema seveda prihaja iz tujine, zato ker pač slovenskih proizvajalcev specialne opreme za predorogradnjo nimamo, žal. Je pa to seveda velik logistični zalogaj, ker če imamo 14 napadnih mest, rabimo ravno toliko seta v opreme ali pa mogoče še kakšnega več. Ste rekli, da želite, da bi podizvajalci se direktno na vas obračali, na dva telekva za poplačilo. Zakaj? Ali ni to nezaupnica glavnim izvajalcem? Ne gre za nezaupanje, to govorim iz lastnih izkušenj. Če pogledate Stožice, avtocestni program, jaz resnično priporočam vsem podizvajalcev, da se prijavijo na tak način, da direktno naročnik plačuje njihovo delo. Ja, lete, sem 10 let direktor kolektora CPG. V tem času se je ogromno podizvajalcev zvrstilo. Niti eden ni ostal nepoplačan. Uporabljamo seveda inštrument tudi mi, da nominiramo te podizvajalce. To pomeni, da to je zakonsko pravica podizvajalca, da se prijavi in da dobi direktno plačilo, ampak odgovornost je še vedno naša. Tako da jaz s tem smo navajeni, shajamo, obnašamo se tako, tako da kar se tiče podizvajalcev, ne bo v strahu, ali jih bo naročnik plačal, še boljše pa da jih plačujemo mi direktno, ker vemo, da kdaj določeni podizvajalci so tudi v finančnih stiskah in želijo prej plačilo, želijo tudi avansna plačila, tega pa naročnik ne more, to pa lahko samo gospodarska družba naredi, zato da je potem podizvajalec lahko izvede kvalitetno delo. Tako da mi sodelujemo z raznovrstnimi podizvajalci, moram reči, da imamo z vsem zelo pristne in odlične odnose in lahko tudi oni to potrdijo. Na nadzornem svetu so nove kritike, češ da je bil razpis prirejen zaradi nekaterih zahtev, recimo da je dovolj, da so ti reference, da so delali zgolj na 200 metrih predoru doslej, pa tudi te finančne zahteve 350 tisoč evrov prometa v preteklih letih. Vse te kritike odločno zavračam. Razpis je bil pripravljen kvalitetno, korektno. Če bi to res držalo, potem bi bilo najmanj 10 prijavljenih ponudnikov, ne? Tako imamo samo enega. Ne? Nič ni robe s to ponudbo in glede na to, da je nadzorni svet to potrdil, bomo v kratkem to pogodbo podpisali. Vam pa zagotavljam, da bo delo upravljeno kvalitetno. Ne? In vse nas vi kontrolirate. Izvolite, ne? Bravo. Lahko dobite celo pisarno v moji bližini, če želite. Strinja s tem izbranim? To drži, ja. Imamo tukaj še eno vprašanje. How do you see the whole process of negotiating whatever was going on before you signed the contract today? In Slovenia, how does it compare to your experiences in other countries? I think it's a good question. Everywhere the tendering process is a little bit different, but here there was a very transparent process. The contract that we had to sign with the authority was already in the tender documents. So as soon as the tender stage was concluded, the contract that was in the documents was signed as it is, without changing one dot, one comma, just put in the prices and finish. So it was a very quick process to complete the contract. In some places, there is some negotiations and some conditions that need to be clarified after the tender stage. But here, because the tender was well designed and the project was well described, it was immediately signed. Of managing to dig up, let's say, or finish 4 meters per day. Is that something you're comfortable with? Yes, for sure. We are hoping to achieve that progress on a very regular basis in this project. We have to do a lot of planning and we have to choose the right equipment and design the right logistics. If we can do that, I think we can easily achieve this kind of progress. Thank you. Imamo še kakšno vprašanje, morda še zadnje.
Super, dobili ste vse odgovore. Hvala vam, spoštovani novinarji, novinarke, hvala vam, spoštovani gostje, torej gospod Helka, gospod Mugerli in gospod Bašar, hvala za vaše odgovore. Vsem skupaj želim lep dan še naprej, srečno in sončno, predvsem pa zdravo. Nasvidenje.